Lepo pozdravljeni pred prazno dvorano Centra urbane kulture Šiška, kjer bi se, če seveda ne bi bilo vladnih ukrepov za zajezitev bolezni COVID-19, ki prepovedujejo zbiranje ljudi, danes odvila osrednja slovesnost koordinacijskega odbora žrtev vojnega nasilja pri Zvezi združenj borcev za vrednote NOB Slovenije ob dnevu spomina na žrtve holokausta. Z odra bi se obrnil proti polni dvorani in ponovil že večkrat povedano. Danes tu obujamo spomin na vse, ki so doživeli razčlovečenje. Bodi si zato, ker so pripadali napačnemu narodu, napačni etični skupini, političnemu, verskemu ali kulturnemu izročilu, ker so bili telesno ali duševno prizadeti. Kot tudi spomin na vse tiste, ki so to razvrednotenje temeljnih človekovih pravic preživeli. Ti nas vedno znova opominjajo. Pamet, ki spi, kliče pošast. In kaj bi danes povedal drugače? Le to, da bi vse, kar je bilo prej povedano v pretekliku, povedal sedanjiku za prihodnost. Današnja slovesnost bo mozaik pričevanj, recitacij, glasbenih točk, ki smo jih slišali na tem odru, v tej dvorani v preteklih letih. V spomin in opomin. Prišli so pa vse drugače misleče, pa se nisem oglasil. Saj mislim potiho. Prišli so pa vse drugačne po duši in po telesu, pa se nisem oglasil. Nadel sem si sivino. Prišli so pa vse drugačne po rodu, pa se nisem oglasil, saj ni šlo zame. Prišli so pa vse tiste, ki čutijo drugače. Pa se nisem oglasil, se sem bil potopel. Prišli so po me, pa ni bilo nikogar več, ki bi lahko rekel dobro besedo zame. Čas je obstal, sanje so spomini, vsak nov oblak, narisan je tvoj obraz. Čakam na sneg, a v maju ga ne bo. V hladnih sobah praznih, včasih sliši se tvoj glas, ki trga mi srce. Vse zamanje, izgubil sem ta boj. Umrle sanje so s teboj.
Statistika druge svetovne vojne na naših tleh je kruta. 80 tisoč Slovenk in Slovencev zaprtih po zaporih, ljubljanskih, mariborskih, v celjskem Starem Piskru, v Begunjah, koprskih in novomeških zaporih. Skoraj 60 tisoč prepeljanih v koncentracijska taborišča, italijanska, nemška, na Madžarsko in Hrvaško. Več kot 12 tisoč se jih ni nikoli vrnilo domov. 80 tisoč pregnanih svojih domov, med njimi več kot 20 tisoč otrok starih manj kot 10 let. Skoraj 20 tisoč v konfinaciji, na prisilnem delu ali v vojnem ujetništvu. Več kot 650 otrok naenkrat iztrganih iz naročja staršev in odpeljanih v tujino. Ter skoraj 3 tisoč ustreljenih talcev. Zgodovina nas uči, da lahko človeka ubiješ na tisoč in en način. Tudi narod lahko iztrebiš na različne načine. Najprej pa mu vzameš jezik in pravico govoriti. Še več, Janeza preimenuješ v Giovannija, v Johana, v Januša. Cel razred je prepričala, da so namesto fašistične himne zapeli Travnički so že zeleni, na vzglas so peli. Mali fašist pa je letel gor in dol, odrihal s palico, kamor je padlo. Oni pa so peli naprej. Če ne poveste, kdo je to organiziral, bodo danes večer vaši očeti aretirani. Nihče ni črhnil niti besede. Kaj je hujšega za otroka, kot to, da mu prepovedo govoriti jezik, ki te ga je mama naučila? 5. julija 1941 zvečer so legli z mislijo na zrnje, na dišeče trave in na debelejši kos kruha, ki ga bo odrezala mati. Jutri bo žetov, pred nevihto. Zjutraj pa tresk vrat, vrišč, sester in bratov in los, los. Aretirali so jo tik po maturi na Poljanski gimnaziji. En izvod slovenskega poročevalca in slike bazoviških žrtev sta bila dovolj za obsodbo. Na 10 let zapora. Obsojena je bila zaradi ljubezni. Ljubezni do slovenskega jezika. Šolske prostore so zasedli Nemci in v njih odprli urad za rasno in politično ocenjevanje prebivalstva. Ogledovali so jih, merili in popisovali. Našo družino so aretirali 4. avgusta. 1942. To je mesec in pol po objavi znanega, tajnega odloka Reichsführerja Himmlerja. Ta je med drugim zahteval. Načelno je treba usmrtiti moške iz krive družine. V mnogih primerih celo družino. Ženske teh družin je treba odpeljati v koncentracijsko taborišče. Otroke z njihovih domov in jih zbrati v pokrajini Starega Rajha. O številu in rasni vrednosti teh otrok pričakujem posebna poročila. Večino očetov so postrelili kot talce. Matere odpeljali v taborišča. V njihovo kartoteko pa zapisali: sirote brez staršev. Torej še priživam staršev. V rokah je nosila brata Petra. 7 dni je bil star. Mama je ob porodu umrla. Za njimi se je začelo kaditi in nebo žareti. Niti slutili niso, da gorijo njihovi domovi. In z njimi očetje, bratje, prijatelji. Otrok je padel v kanal. Mama ga želi rešiti, vojaka pa ga s puškinimi kopiti zarijata še globlje v blato. Še vedno sliši njene krike. Vsak je dobil okrog vratu železno ploščico številko. In oče je takrat dejal: sedaj so nas označili kakor pse. Najprej so jim prepovedali kopati se v mestnem kopališču. Potem so jih prisilili nositi rumeno Davidovo zvezdo. Prijatelji niso več hodili z njo po mestu. Razen enega. Potem so prišli po nje žandarji. Odpeljali so jih. Cigano naj se razišče do 3 generacij in se ga klasificira po 3 kriterijih. Za čistega cigana, za več kot pol cigana, za manj kot pol cigana in za necigana. To ni maščevanje političnim nasprotnikom. To je iztrebljanje, to je šoa, to je porajmos. Moj mož bo imel več klobukov in srajco na prsih prešito.
druga srca mu ne vzame, da skrupno ne bo kdaj prebito. Moj dom bo kot pisana ladja, ki tisoč želja jo poganja. Na njej bo kdaj potnik brez karte, pa tak, ki mogoče le sanja. Tam svet bo drugačen, kot ta je. Moj čas se ne bo tam porabil, ko tu se prehitro iztika. Vse več folka posredno prizna, da za holokavst ni materialnih dokazov, ampak hočejo verjeti še naprej, na osnovi pričevanj in pristnih virov. Nerodna reč pri teh vernikih v holokavst je, da v 99% ne zmorejo iz glave našteti niti 6 uničevalnih taborišč. Modra junaka Hitler in Goebbels sta svarila, da če Židje dobijo monopol nad mediji, bodo postali gospodari duha. Še premalo jih je zbolelo in umrlo izmed zaposlenih na RTV Slovenija. Konec pogovarjanja. Samo še nasilje, vojna in odstranitev levih iz te orbite bo prinesla mir in blagostanje. Težko je verjeti, ampak prebral sem vam le nekaj tvitov običajnih državljanov, podpisanih z imenom in priimkom. Zbranih v enem samem mesecu lanskega leta. In niso najhujši. Zelo tanka je meja med svobodo govora in sovražnim govorom. Le motnja javnega reda in miru je, če k spletnemu zapisu o problematiki Romov, denimo daš napotek, naj se za rešitev uporabi eksploziv in dodaš še glasbeno željo. Kam so vsi cigani šli, že dolgo tega. Zvok udarcev vagonov ob tračnice, nekje na poti, proč od doma, proč od domovine. Še slišite ta jok in stok otrok, iztrganih iz varnega naročja staršev. Še slišite ta strah, ki molče kriči. Še slišite to neizrečeno vprašanje, zakaj? Zakaj vendarle? Še slišite to bitje srca za svobodo, za domovino, za pravico in lastno resnico. Doktor Mengele, k
kriminalni doktor je vedno stal ob selekcijski rampi, ko so prihajali novi transporti in si požvižgaval zvezdno arijo iz Toske. Kot jastreb je opazoval nove prišleke, ki so prihajali iz vagonov. Še posebno je bil pozoren na dvojčke in trojčke. Njegov konjiček so bili dvojčki in kri, poskusni zajčki. Strah mi je bilo tega pogleda. Ozrl se je v moje oči in me poslal na desno. Usmetno sestro Judit pa na levo. Smrt. Krematori. Ostala sem čisto sama in jokala. Od takrat naprej ne verjam več v Boga. Doktor Mengeleju, angelu smrti, sta bila Erika in sestra zanimivi. Obje je oblečeni enako, približno enako veliki. Vprašal je, ali sta dvojčici. In mama je dejala, da ne. In se zlagala, da sta stari 15 in 17 let, čeprav sta bili šele 13 in 15. Mi hočemo delati. Še danes se sprašujem, kakšno nevarnost so predstavljali ti otroci in te žene za tretji rajh, da so bili poslani v krematori. Moja hčerka je bila stara 4 leta, sin pa 3 leta več. Premalo za delo. Sie auf links, sie auf rechts, und es soll mir der Land, aber ja hin soll ich gehen, als wenn die bleiben stehen, als sie ba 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 ba. Tell me where can I go? There's no place I can see. Where to go, where to go? Every door is closed for me. To the left, to the right, it's the same in every land. There is nowhere to go. And it's time, who should know? Won't you please understand? Zapori Begunje, leta 1941. 300 sintov z Gorenjske in Koroške pobijejo ali pa deportirajo koncentracijska taborišča. Večino na jug, v Jasenovac. Koncentracijsko taborišče Tosiči, leta 1942. Pripeljajo 78 Romov iz okolice Ljubljane, med njimi 53 otrok, 32 mlajših od 10 let. Taborišče v Gonarsu. Marija Brajdič, rojena 27. februarja 1943, umrla 18. marca 1943 zaradi močne atrofije, podhranjenosti. Auschwitz. 2. decembra 1943 so iz okolice Novega mesta pripeljali prvi znani transport Romov iz Slovenije. 30 moških in dečkov ter 47 žensk in deklic. Polovica njih je bila mlajših od 10 let. Najmlajša Dora je bila stara en mesec. Vse so pokončali s ciklonom B. Odvzem obleke, kopanje, britje, striženje, poniževanje in zasmehovanje, pa čakanje, tudi po zimi. Gole. Potem so jim vrgli nekaj lagerskih cunic in cokle. Oblečene, a vendar gole, kot živali, ki nimajo ničesar na sebi in nič ne nosijo s sabo.
razlikovale so jih le številke. Ko so mi na podlakt leve roke tetovirali še številko 7-0, 3-8-0, sem za njih postala zares le številka. Ena od mnogih. Ljubljansko? Jugoslovansko. Ga ni več. Od tega trenutka dalje nas niso več klicali po imenu in priimku, temveč samo po številki. Če se ni odzval, je dobil s pestjo obraz ali v trebuh. 31.635! Njen 9-mesečni Janez, modrovk, svetlopolt, glava primerne dimenzije, ta gre v Lebensborn, posvojila ga bo nemška družina, njegov materin jezik bo nemščina. Njen 5-letni Janez bo ves čas podvržen rasnim pregledom. Zanj bodo skrbele posebne medicinske enote. Dajali mu bodo injekcije in druga zdravila. Potem bo hudo zbolel, oni pa ga bodo opazovali. Preverjali učinke, preslišali njegovo bolečino. Njen 10-letni Janez bo odslej delal, po glavi pobrit in v kratkih hlačah bo tekal po mrazu. V sklopu paravojaškega urjenja bo sledil poveljem. Lezi, vstani, pohod. Najprej so nas temeljito pregledali in osamili. Potem so nam dali neke injekcije in druga zdravila. Po tem tretmaju smo vsi hudo zboleli. Videla je otroke, kako so iz človeških iztrebkov pobirali olupke bučk in jih jedli. Koliko je nežnosti v iznakaženih, trdih rokah, kadar lomijo krajec kruha in ga delijo. Bratsko delijo rezino, ki jo dobijo, tolikšno, da bi jih snedel 10 namah. 12 let je bila stara. Upravljenci vojaške bolnišnice je delala. Nekega dne, ko je razvrščala umazano in krvavo perilo, je iz tega perila padla roka. Čisto prava, krvava, človeška roka. Učili so nas korakati in nenehno so na nas kričali. Nas merjali slovenskimi psi, prašiči, mediči. Morala sem govoriti nemško, čeprav nisem znala. Stara sem bila 6 let. Kadar je vodja taborišča poklical katerega od otrok v pisarno, smo slutili, kaj bo. Prišlo je obvestilo o smrti. Skoraj vsi smo to doživeli. In ko je otrok prijokal iz pisarne, smo vsi zajokali. Ti, ki si drzneš v imenu tuje ideologije in izkrivljene resnice vkleniti telesa in uniformirati duše. Kdo si ti, ki si drzneš otroštvu ukrasti igrivost, mladosti radoživost in življenju dostojanstvo? Kdo si ti, ki si drzneš uporabiti velike besede povsem brez srca? Ko so ravno sežigali naše svojce in se je iz dimnika valil dim in se je širil smrad, je SS-oka na vprašanje, kaj tu počnete, odvrnila, tu vam pa pečemo kruh. Nikoli nisi vedel, ali greš na težaško 12-urno delo ali v krematori. Če je kdo hotel uteči, so mu na vsako nogo upregli podivjanega psa, da sta ga vlekla do vislic, kjer so ga obesili. To smo morali gledati. Po pet korakamo z lopato v roki, lesene cokle udarjajo ob tlak. Kot svinec vsake je korak težak. Vse je pripeto k tlom, le duh je prost. In ta potuje z belimi oblaki in je med nami in svobodo most. Izkopati so morale jamo, jo položiti vanjo in jo zagrniti zemljo. Proti večeru je ugotovila, da zemlja še diha. Dvigala se je in spet padala. Obrnila se je k stražarju. Dekle še živi. Ustrelite jo vendar, da se ne bo več mučila. Jezik za zobe mi je odgovoril. Za vsako ustreljeno jetnico moram napisati poročilo. SS-ovec jo je potolkel s puškinim kopitom.
Ostale njene sotrpinke so jo morale naložiti na samokolnico in odpeljati nazaj v taborišče. Truplo so kar zvile, vse kosti so bile strte. Vedno vse dni noči uhajamo prek žic zidov. Domov, domov. Postoj popotnik, spomni se zločina, molitve druge te nihče ne prosi. Konju, planinom, vjetar šumi bruj. V delovnih taboriščih nismo poznali besede bolan, pač pa samo zdrav ali mrtev. Človeka lahko spremeniš v delovni stroj. 12, 13, 14 ur isti gibi, v mrazu, v vročini, brez hrane, brez vode. In ko se stroj pokvari, ga ne popravljaš. Še preveč je drugih. Brez dela ni jela. 14 ur dela, več ur na apel placu, spanje z ušmi, stenicami in podganami. V duhu je videl mater, ko je doma cvrla slanino. Imel je polno usta sline, ki jo je debelo požiral in polnil z njo prazen želodec. Pa je od nekod privel smrad po sežganih ljudeh in konec je bilo vseh sanj o jedeh. Zato je bila na ustih taboriščnikov le ena sama beseda – kruh. Čisto zdrave namerno okužiš s tuberkulozo in jih nato zdraviš. Delaš poskus s stisnjenim zrakom in mrzlo ter slano vodo, da ugotoviš, koliko možnosti za preživetje imajo nemški vojaki na fronti. Na njej je delal poskuse s klicami kolere, tifusa, malarije. Potem so jo odpeljali v jugoslovanski blok, v revir. Na apele ji ni bilo treba. Po nekaj mesecih je prišel Mengele spet v revir, in ko jo vidi živo, je zaprepaden. Ukaže, da jo vržejo na gomilo, pol živih, pol mrtvih. Tu je po novem vse služilo smrti. Tu je bil človek uporaben še po smrti. Mrliče me je izrezoval tetovirane dele kože in jih prepariral. Iz preparirane in ustrojene kože je najprej naredil torbico za ženo buchenvalskega komandanta. Začel se je lov na lepo tetovirane dele človeške kože. Lasi je ostriženi na balin. Pogled uprt nebo. Rahlo upognjena kolena. Levica visoko dvignjena in njen kazalec, ki se je stegoval proti nebu. Kot da preti tistim, ki so zabredli v očvirje zločinov in roti nebo najmaščuje nedolžne žrtve. Bila je lepa. Še danes ne vem, ali je umrla zato, ker se je s kazalcem dotaknila električne žice ali pa jo je zadela krogla stražnega stolpa. Hej, brigade, hitite, razporite, zatrite, obžigalce slovenskih domov. Se še spomniš tistih borbenih pesmi, ki so nam hrabrile srce za jutrišnji dan? Kaj vse smo se pogovorili s pesmijo?
Zapeli so s takim zanosom, da je občinstvo kakih 6000 četnikov supnilo s pričo svežine njihovih mladih glasov. V taboriščih smo pele ob nedeljah, za našo barako, da se je razlegala naokoli. Včasih tudi zvečer, na pogradih, potihem, za tolažbo. Seveda smo kdaj tudi jokale, a to smo počeli na skrivaj. In glej, ta cvita drobni češnje odcvit, bo v njih izbrisal malo dušja slit in spet razžaril tožnim pogled. Vsak dan je nosila s seboj na srcu dopisnico, ki so jo pisali od doma. Pošta je morala biti pisana v nemščini. Vse dneve je bila kot na natezalnici. Pri sebi je nosila sporočila svojih dragih, pa ga ni razumela. 82.287. Se to je vendar ona? Kaj to pomeni? Paket? Pismo? Zla sutna jo je obšla in potem nepričakovano vprašanje. Ali znaš igrati harmoniko? Zaigrala sem z vsem ognjem in za trenutek pozabila, kje sem. Neskončno lepo mi je bilo pri srcu, ko sem po dolgem času spet čula glas harmonike. V tistih kratkih trenutkih sem preletela vse naše kraje, vse travnike in planinske poti, po katerih se je nekoč širil glas moje harmonike. Iz zemlje so naredili relief z vsemi hribi in dolinami. Mlajši so morali hoditi po njem, naštevati vse kraje, skozi katere pojdejo domov. Ponavljali so, da se jim je pot utisnila v spomin. Ponavadi jim je dejal še: Na Zagrede se bomo ostavili še v Minhnu in s potoma vzeli brežinske spomenike. Selekcija. Premeri jo od nog do glave in vpraša, kje je rojena. Na Koroškem odvrne, zapiči pogled vanjo, Slovenka ali Nemka. Slovenka sem. Vedela je, kaj jo čaka. Rekord je padel avgusta 1944. leta, ko so na dan sežgali tudi po 24.000 trupel. Umreti smeš. Izbriše se številka. Kot kaplja s kapljo prostor se popolni. Srce se stisne v mrzlo pest pepela, nikdar se upno ben več ne izpolni. Gorje pa živi ti, če kdaj umankaš. Skrbno, natančno šteta in prešteta, kot zvrst blaga, kot kos že česarkoli prestopaš vrata, tisočkrat prekleta. Kdor je imel zatekle noge, je moral iz vrste. Odvlekli so ga na tovornjak in v plinske celice. Izmuznil se je iz gneče in se nekaj dni skrival brez številke, dokler mu niso priskrbeli nove, izbrisane pri selekciji. In kadar je prišel na sestanek v blok 23, je rad zarobantil. Mene že ne bodo uničili. Mene že ne. Še bom videl Trbovlje in otroke. Ubili so me, veš. Ti se boš nemara vrnil domov. Če vojna ne bo predolgo trajala, obljubi, da boš svetu povedal, kaj so počeli z nami. Ti si odvetnik, ti znaš govoriti, ti znaš pisati, torej napiši. Obljubi. Obljubim. Ena postaja pred Ljubljano. Tam moj mož vozi brod čez Savo. Zdaj v Tomšičevi brigadi. Njemu sporoči, da me ni več. Umrla je še isto noč. In na mrtvo telo je ležalo pred barako, med drugimi izčrpanimi telesi.
Vso noč se je vihar groziče poslavljal od tvojih bedno zapuščenih rok. S teboj se v naše grenke sanje utapljal, dušil molitev in tešil naš jok. O poti, ki poslednjo prehodila si v dolgi vrsti 600 žena, zdaj bele breze toplo zelenijo. Prav take breze, kot pri nas doma. Tam daleč zemlja rodna čaka in ti morda pred nami boš doma. Naj prah tvoj drage vse srčno pozdravi, krnikom z grozo seže do srca. To so bili spomini, stkani na apelih po različnih koncentracijskih taboriščih. Na dan, ko je Rdeča armada osvobodila Varšavo 17. januarja 1945, so jetnike v glavnih in podružničnih taboriščih Auschwitza poslednjič prešteli na apelu. Nato pa vse za marš sposobne jetnike uvrstili v kolone, v skupine po 500. Na tem poslednjem zboru so prešteli 67.012 jetnikov in jetnic. Sledil je 63 kilometrov dolg veliki marš, za mnoge marš smrti. Nato so jih natovorili na vagone in taboriščna zgodba se je nadaljevala še kak mesec v drugem taborišču. Dokler niso bili osvobojeni vsi. Zadnji na naših tleh, podružnica Mauthausna na Ljubelju, šele sredi maja. Svobodni so prihajali domov, na požgane, izropane domove, preštevali mrtve in se veselili preživelih. Pa vendar, kot je rekel pesnik, svoboda je kakor umetnost, nikoli dokončana, nikoli popolna. 27. januarja ob osvoboditvi taborišča Auschwitz-Birkenau je mama tehtala 25 kilogramov, sestra pa 28. Sej so rekli, ne vračajte se domov prek Murje, raje pojdite v Ameriko. Ampak oče nam je ob slovesu dejal, vidimo se doma. In smo šli domov, na izropan dom. Očeta ni bilo. Ko sem se vrnila na svoj dom, več ni bil. Pogledala sem se v gledalo in v njem zagledala tujko z globokimi črnimi, žgočimi očmi. Le kje sem izgubila samo sebe, na kateri poti sem se vprašala. Za tistimi zidovi, za železnimi ograjami, za bodečimi žicami. Tam si izgubila samo sebe, moja duša je zakopana globoko v zemlji. Domovina me ni stisnila v svoj objem in ni mi ponudila svoje tovariške tople roke. In tako sem odšla skupaj s peščico preživelih prekmurskih judov na pot, jaz popotnica, večna izgubljenka, v deželo v puščavi, kot da bi sledila Mojzesu. Now I know where to go, where my folk proudly stand. Let me go, to the precious promised land.
No more left, no more right. Lift your head and see the light. I'm proud, can't you see? For a last time free, no more wandering for me. Now I know where to go. Predstavljaš, da za smrt 500 milijona Romov in Sintov v koncentracijskih taboriščih po vojni ni odgovarjal nihče? Si predstavljaš, da so jih po koncu vojne, ko so se vrnili domov, deportirali v Kočevski Rog? Niso hoteli živeti v getu, pa so se vrnili na Gorenjsko. Želem, želem lungo med romeca. Tri mesece smo se vračali domov iz taborišča, teda prišli smo domov. Odhranjeni, ponižani, prestrašeni, uničeni telesno in duševno. Ostali smo brez staršev, prikrajšani za ljubezen, otroštvo in mladost. Ko se je vrnila domov, je bil v Ljubljani protifašistični kongres žensk, potem pa so šle še na koncert partizanskega pevskega zbora. Oh, kako so jih prevzele borbene pesmi. Ko se je vrnil domov, je bil zelo bolan. Posebna komisija ga je spoznala za nesposobnega. In to pri 22 letih. Takoj po vojni je na njeni stari legitimaciji poleg imena in priimka pisalo tudi posebno znamenje. Številka na levi roki 82.396, pozneje je tega ni bilo več treba pisati. Kako si je zaželela, da bi bila tudi ona ves ta čas v partizanski uniformi in ne jetniški. Ko se je vrnil iz taborišča, najprej italijanskega, nato nemškega, domov, ni niti slutil, da ga bodo čez 3 leta spet aretirali. Da bi v priporu ohranil razum, si je iz drobtin kruha izdelal šahovske figurice in igral sam proti sebi. El pueblo unido jamás será vencido. Združeno ljudstvo je nepremagljivo. Dom je tvoj, je njen, njegov in moj. Na sever, jug, z menoj, moj drug. Naj pesek vroč izvabi krik pojoč. Naj bujni gost nas druži. V boju delu, kakor zreli grost, gradimo si prostost, za dom, za vse, za skupno upanje. Na noge v boj in s pesmjo v postroj, je zmage čas, milijoni so ob nas, resnice glas, je kleni bataljon. Ko gledaš filme in serije zadnjih let, dobiš občutek, da je Evropa že zavojevana. Sami črnci in LGBT-jevci v glavnih vlogah. Obup.
Demokracija, v kateri ima vsak pol IQ zamorec, če fur ali ženska, enako volilno pravico kot inteligenten bel moški, je pot v anarhijo in uničenje civilizacij. Evropska prisotnost v Afriki. Bolnice, cepljenje, šole, ceste, mir, toleranca, hrana. Afriška prisotnost v Evropi, nizki IQ, sociala in brezposelnost, nasilje in sovraštvo, posilstva in umori, terorizem in verska nestrpnost. Si predstavljate, v Sloveniji v četrtem razredu otrok bere o muslimanih, o verah in me sprašuje, kaj pomeni serdžada. Zadeva je sila preprosta. Če bi bilo več Breivikov, bi bilo manj Mohamedov. Italijani do 1943 in Nemci do konca vojne niso naredili toliko škode kot te opankarske kreature. Koliko časa bomo Slovenci še tolerirali tujo invazivno provokativno bando, ki živi v Sloveniji in nas ponižuje? Se bo našel kdo, da tole zmeče v Ljubljanico? Bosanci gredo lahko domov za 72 ur. Kaj bodo prinesli nazaj poleg okužb? Kakšno novo ženo za na socialo? Kakšnega novega bosančka za brezplačen vrtec? Kakšnega dodatnega džihadista? Kakšnega novega bodočega kulturnika, reperja? Zelo tanka je meja med svobodo govora in sovražnim govorom. In tišina, ki mu sledi, je enaka ali celo bolj škodljiva od sovražnega govora. Njegova definicija je izmuzljiva. Leta 2012 je bilo 4707 prijav sovražnega govora, število obsodb po 279. členu kazenskega zakonika pa zgolj 3. Nikoli več zgolj številka, ampak človek z imenom in priimkom. Človek s svojimi sanjami, hotenji, idejami, svojo lastno resnico. Nikoli več trikotnikov, ne rdečih, ne rumenih, ne roza, ne vijoličnih. Nikoli več seznamov razčlovečenih, ampak le srečnih in zadovoljnih ljudi. Kajti vsi se rodimo enaki, z neotuljivo pravico do življenja in iskanja sreče. Samo milijon nas je, milijon umirajočih med mrliči, milijon, ki pijejo mu kri biriči, en sam milijon, ki ga trpljenje krotoviči, a vendar ga nikoli ne uniči, nikoli in nikdar. Sanju sem svet brez bolečine, svet, v kjerem smo vsi otroci iste domovine, vsi iz iste družine. Sanju sem svet, v kjerem skupi se igrajo, otroci vseh ras in ver, čeprav jezika ne poznajo. Nič več revnih in bogatih, bilo ki pod soncem se pojavaš, si v družbi sebe enakih. In nič več vojn zaradi denarja, problemi se rešujejo za mizo, ko se človek s človekom pogovarja. Sanju sem svet, v kjerem cel sistem deluje, to vsak si lahko prvož, da svoje sanje zasleduje. Svet, kjer ni treba biti zadet in živeti v omami, zato, ker se počutimo sami, ker ni sami, ni osamljenih, ni prevaranih in ni izdanih, ni zlorabljenih strani bolanih, ni pregnanih iz lastnih domov. Sanju sem, da svet je lep postal, da sem našel to, kar sem iskal. To je svet, v kjer ga hočem verjeti, to je svet, v kjerem hočem živeti. In če je treba spet in spet se boriti, sem prepravljen kripli, če kri pomaga tale svet spremeniti. Svet za umret, to je svet, v kjer ga hočem verjeti, to je svet, v kjerem hočem živeti. In če je treba spet in spet se boriti, se prepravljam kri preliti, če kri pomaga tale svet spremeniti. Ker videl sem svet poln bolečine, solze v očeh ljudi, ko so ostali brez domovine. Otroka iz razbite družine, ko je mamo spraševal, če je oče šel, ker se ga je sramoval. Če ne ve o deklici, ki nemo tam čez reko zre. Nihče ne ve in ti ne veš, ki z mano si in te skrbi. Kot drugo sem in spet bežim, tja daj nad stran.
jesenski dež. Nihče ne ve o deklici, ki bosa gre po ulici. Nihče ne ve o deklici, ki zjutraj jo boli ime. Vojno se ji je prvič razblinila ideja o bratstvu in enotnosti. Prvič se je počutila tujko, tako kot tam v Bosni, kjer je divjala vojna, kot tu v Sloveniji. Sošolka pa ji je dejala: "Ti ne moreš biti Bosanka, saj mi pomagaš pri domačih nalogah iz slovenščine." Njihov oče je bil eden od 25.671 izbrizanih iz evidenc leta 1992. Vse doslej se je, tako kot njena starša, identificirala kot Jugoslovanka. Kako drugače bi po mami Slovenka in Hrvatica, po očetu Srbkinja. Na dan odhoda konvoja si je na svojo jopico pripela še eno novo priponko z napisom Slovenija, moja dežela. Jeseni leta 1992 je bila njihova mama ena izmed 31.118 s statusom začasnega begunca iz Bosne in Hercegovine. Rojen leta 1991 v Zenici, minuto za bratom. Leta 1992 mati s štiriletno hčerko in dvema še ne enoletnima sinovoma beži pred vojno vihro. Ljubljana. Najprej začasni center Roška, nato center Vič. Leta 2002 dobi državljanstvo in 10 let kasneje postane najin prijatelj. Sem Amar in to je moja zgodba. Sem eden iz seznama več kot 70 tisoč ljudi, ki je Slovenijo leta 1992 zbežala v iskanju zatočišča. Čeprav v krizi, čeprav v strahu za svojo lastno varnost. Slovenija je postala moj dom. Jaz pa sem njen državljan sveta. In priznam, imam svoj seznam. Ljudi delim na tiste, ki spoštujejo človekove pravice in na tiste, ki jih ne. K slavnostnemu nagovoru vabim soustanoviteljico in eno od odgovornih urednic Nove revije. Soustanoviteljico in aktivno članico odbora za varstvo človekovih pravic 1988, političarko v času osamosvajanja Slovenije, zagovornico narodne sprave in pomiritve, nosilko odlikovanja Zlati red za zasluge Republike Slovenije in državljanko Evrope, gospo Spomenko Hribar. O besedi holokaust nas mrzlo spreleti, ne da bi se v prvem hipu zavedali, zakaj. Obide nas nekaj temnega. Ko skušamo razvozlati svoje občutke, najprej ne najdemo besed. Čeprav vemo, da pomeni beseda holokaust množično pobijanje judov in romov med drugo svetovno vojno, smo pred samim pojavom, ki ga beseda imenuje, enako nemočni. Kako je mogoče, da je do takšne nečloveške morije sploh prišlo? Je tudi ta nemožnost zapopasti ga, eden od vzrokov zanikanja holokausta kot dogodenega dejstva. Toda problem je v tem, da se je dejansko dogodil. In da mu še danes ne vemo pravega vzroka, celo ne zgodovinskega pomena. Če rečemo, da sovraštvo do judov zgodovinsko izvira v obtožbi judovskega rodu kolektivne krivde umora Jezusa Kristusa, smo povedali le to, kako rimsko-katoliška cerkev razlaga judovstvo. Seveda pa je tudi sama katoliška razlaga v zgodovini imela svojo vlogo pri pregonu judov. Vzrok sovraštva in zla med ljudmi, torej tudi holokausta, je zagonetka zgodovine. Je vprašanje spornosti same človeške biti. Sovraštva, ki je tlelo v ljudeh in ga je Hitler oziroma nacizem zbral in poglobil v ideologijo, ne razjasni noben socialni vzrok. Holokaust izhaja iz grške besede holokosten in pomeni žrtvovanje živali v čast bogov. Nekega kozla so okrivili vsega hudega, ga zažgali in se tako otresli vsega zla,
Otod poimenovanje grešni kozel. Tako naj bi judje poosebljali vse zlo sveta in se okončevali v krematorijih. Prav to, da ni mogoče preprosto opredeliti temeljnega vzroka sovraštva kot takega, je tudi zgodovinski vzrok, da se to sovraštvo obnavlja. Do judov in še huje, širi se sovraštvo do vsega drugega in drugih, ki nismo mi, ki imamo resnico in pravico v zakupu. Tako da je sovraštvo do judov pravzaprav le en način sovraštva do drugačnega. Da ne bo pomote. Holokavst označuje uničevanje judov, samo judov izrecno glede na njihovo raso in Romov seveda. Toda problem je v tem, da se logika sovraštva, sektaštva, danes širi na ljudi glede na vero, politično prepričanje, socialni status in tudi glede na raso. Na karkoli, kar bi zgolj lahko omejevalo tistega, ki zase hoče imeti absolutno oblast. V tem smislu lahko pogojno govorimo o holokaustu v prenesenem pomenu. Še bolj čudno je, da se država judov danes sama poslužuje logike sektaštva v odnosu do tistih, ki so jim zasegli zemljo, palestincem. Judi se poslužuje nasilja in vojne in niti slučajno še niso pripravljeni na spravo z njimi, se pravi na sožitje v eni državi. Uporabljajo isto logiko, v eni državi ne more živeti več narodov, kot so nacisti v svojem času judom zasegali imetje, zemljo in življenje. Zgodovino ponavljajo nad palestinci, ki so zanje grešni kozel. Še huje je. Izraelska nespravljivost v svoji logiko srka svetovno zgodovino. Židovski lobi prežema ameriško politiko, ki Izrael podpira v vseh njegovih zahtevah in ravnanju zoper palestince. Seveda ne zaradi rasnega sovraštva, temveč zaradi orožja, ki ga ameriška industrija lahko izvaža na vojno področje in zaradi vloge jezička na tehnici, ki jo daje permanentno vojno stanje na Bližnjem vzhodu, prav ZDA samim. Tako je država Izrael hkrati subjekt in objekt logike sovraštva in center možnega razširjanja vojne na ves planet. Če gre Izraelu za primat in nadvlado nad svojim ozemljem in življem, gre ZDA za primat v svetovnem merilu. Logika je pa enaka. Kako je do tega stanja sploh prišlo? Namesto, da bi Izrael središče streznjenja ljudi zaradi grozot vojne, posebej holokausta, je sam postal točka razdora, morda svetovnega razdora. Kako da se iz holokausta niso nič naučili? Kako je prišlo do tega, da izraelska zgodovinarka Edith Cerdal pravi, mene je Izraela groza? Zakaj? Ker, pravi, je Izrael nora država. In opiše, citiram, ker je militaristična, ker je rasistična, ker ni državljanska družba, konec citata. Ker enim državljanom, judom, priznava državljanske pravice, drugim, palestincem pa ne. Po Cerdalovi je to začetek norosti izraelske države. Potem pravi, da je groza zato, ker Izrael ne zna urejati konfliktov, ker noče miru. Zakaj noče miru? Citiram, ker jo je strah. Miru jo je strah, ker se boji živeti, ker praznuje smrt na mesto življenja, ker postaja teokratska, neusmiljena, zabojevalska. Ker torej ponavlja zgodovino nacistične Nemčije, kajpak v drugačnih razmerah, a z enako logiko. Kako je do tega prišlo? Holokaust je pomenil razčlovečenost, judovsko ponižanje v Evropi, po vojni pa je iz tega nastala potreba po kompenzaciji, ne pa potreba po premisleku, tudi lastne soodgovornosti in potreba po pieteti do lastnih žrtev. Izkušnje, ki so jo doživeli, judi niso vzeli kot poduk, da se kaj takega ne bo nikoli več ponovilo, kar se ob spominu na holokaust pogosto izreka. Temveč kot, citiram, zmagoslavje žrtev, ki terjajo satisfakcijo, plačilo za svoje trpljenje in še enkrat plačilo, to je lastno državo. Zdaj tudi na račun drugih žrtev. Vojaška moč je postala simbol novega judovstva.
Spomin na žrtve holokausta pa se pri tem pozablja. Izrabljene so za izraelsko nespravljivo politiko. Nespravljivo do tistih, s katerimi bi morali in bi lahko živeli v miru, v sožitju, torej v spravi s Palestinci. Namesto pietete do žrtev holokausta in miru s sobivajočimi, čaščenje države Izraela in vojaškega heroizma. Namesto zožitja politika gospodstva nad drugim, nad Palestinci. Namesto sprave maščevanje nad nedolžnimi. Bil pa je trenutek v izraelski zgodovini, ko bi se lahko začel novi začetek. To je bila politika Jitzaka Rabina, ki je sklenil mir s Palestinci, razdelil ozemlje in zarisal možne dokončne meje Izraela. Pa ga je ubil judovski cionistični fanatik in je zmagala oblastna, avtokratska, do drugih nesočutna država do danes. Ostaje odprto vprašanje, kako se je holokausta mogoče spominjati, ne da bi v njegovem imenu zahtevali kompenzacijo. Ostaja dilema, kako je mogoče doseči neko eksistencialno razmerje med pozabo in spominom, da bi lahko zasnovali novi začetek brez sovraštva. Ob tem, ko se zavedamo enkratnosti holokausta, pa vemo tudi, da je holokaust do skrajnosti radikalizirano sektaštvo med ljudmi. Zato ob njem pomislimo na naše domače razmere, na domači nacionalizem. V odnosu do neslovenskih državljanov oziroma prebivalcev in še posebej na zmagoslavje premaganih, to narekovaju, ker citiram, kako so svoj poraz razglašali nekdanje domobranci o 50-letnici osvoboditve. To je zanje pomenilo zahtevo po kompenzaciji, satisfakciji, ne glede na dejanski pomen kolaborantskega domobranstva in ne glede na njihovo soodgovornost za našo hibridno državljansko vojno med drugo svetovno vojno. Po uvedbi demokracije, še posebej po osamosvojitvi, je bil čas za novi začetek družbenih odnosov. Saj smo vsi, vsakdo po svojih sposobnostih, interesih, tudi različnih, pa končno vendarle v imenu vseh osnovali svojo državo Slovenijo, državo slovenskega naroda in vseh njenih prebivalcev. Lahko bi začeli s pieteto do vseh naših žrtev in spoštovanjem človekovih pravic in državljanskih svoboščin vseh in vsakogar v naši državi. Lahko bi torej začeli s spravo, pa vse bolj zapadamo v obračunavanje za dejanske in namiščene krivice storjene strani komunistične oblasti med in po vojni. Torej smo šli po izraelski poti sovražne sektaške in vojaške logike, po poti graditve novega avtoritarnega, če ne celo tudi totalitarnega sistema desne provenjence. Želeno paktiranje sedanje vlade s sektaškim norim Trumpom je iz te politične paradigme logično. Tudi mi smo pred dilemo, ali demokracija in sprava, ali sektaška vojaška država. Ali bo utemeljena na protinacizmu, na narodno-osvobodilnem boju ali na kolaboraciji z nacifašizmom v spregi s klerokatolicizmom. Ta izjava se morda sliši pretirana in preveč robustna, ampak na vse zadnje je dilema prav to. Hvala lepa. Muzeji hranijo dokaze. Zgodovinske knjige izpričujejo dejstva. Žive priče pa nosijo spomine. Težke, obremenjujoče spomine. Imate kakšno fotografijo iz zgodnjega otroštva? Ne, ničesar nimam, kar bi vam lahko pokazala. Samo povem vam lahko. Fotografije taborišč najdete v muzejih. Jaz imam le strah. Kot ptica ujeda gnezdi v razvejeni krošnji mojih spominov. Eni so mi rekli, da si izmišljam. Pa si ne. Si ne. Moj bog, kakšni so lahko ljudje. Pesnik, ki ga je tako rad citiral pred letom dni pokojni Janez Stanovnik, je dejal: "Ni me strah prijateljev. Ni me strah sovražnikov.
Strah me je samo indiferentnih. Ker sovražniki me lahko samo ubijejo. Prijatelji me lahko samo izdajo. Indiferentni pa bodo prodajali zijala, ko me bodo sovražniki ubijali in prijatelji izdajali. In to je problem sveta. Zijala. Zato vam obljubljam sledeče. Ne bom med tistimi, ki bodo prodajali zijala. Ne bom med tistimi, ki bodo tiho, ko bodo prihajali po drugače misleče, drugače verujoče, drugače čuteče. Ne bom med tistimi, ki vklepajo telesa in uniformirajo duše, ki ljudi spreminjajo zgolj v številke iz seznama. Ne bom med tistimi, ki bi zamahnili z roko in rekli, saj nič ne morem, to ni moja stvar. To je moja, tvoja, to je naša stvar. Kjerkoli in kadarkoli je kršena temeljna človekova pravica. Vsi se rodimo svobodni, z neodtujljivo pravico do življenja in iskanja sreče.